Predsednik vlade, če kaj, potem je največji poraz vašega dela v 3 letih mandata prav stanje v slovenskem zdravstvenem sistemu, ki nemalo krat se zdi, da to stanje meji na mejah kaotičnosti. Poglejte, dolge čakalne vrste, problem financiranja, zgubarstvo slovenskih bolnišnic iz leta v leto posluje z izgubami in kritične razmere v UKC Ljubljana na posameznih oddelkih. In ključne spremembe, ki bi pomenile boljši zdravstveni sistem, spremembe, ki si jih ljudje zaslužijo za to, v kar plačujejo, in če za nekaj plačamo, potem pričakujemo tudi dobre storitve, teh ključnih sprememb v vašem mandatu v 3 letih ni bilo. Za stanje v UKC Ljubljana ta trenutek ni kriv nihče drugi kot ta vlada. Vlada bila tista, ki je na predlog ministrice imenovala svoje predstavnike, večino svojih predstavnikov ima v svetu UKC. Torej, odgovornost je na strani vlade. In tudi odgovornost za to, ker ne želim opozarjati, kaj je bilo v preteklosti narobe, ampak tudi odgovornost za to, da se zgodijo ključne spremembe, ki bi pomenile boljši zdravstveni sistem in da se bi naši otroci lahko zdravili v varnih rokah. Zato je na mestu, spoštovani predsednik vlade, na vas je zdaj po 2 interpelacijah zoper ministrice, na vas je to ključno vprašanje, kaj boste naredili, kaj bo vlada do konca mandata naredila, da se državljanom povrne zaupanje v UKC Ljubljana in v otroško kardiologijo. To ni več odgovornost samo ministrice, to je zdaj vaša, tudi osebna odgovornost, kajti ministrico ste vi vzeli v bran skupaj s celotno koalicijo.